točk v tem prvem krogu. Upajmo, da bo seveda v nadaljevanju boljše. Tole je bil pa izjemno, izjemno grd padec. Oj, tole pa ni bilo videti lepo. Kako je obrnilo. Poglejmo si, kaj se tam dogaja. To je Žiga Daneu. Grozno je gledati take situacije, ko se to zgodi in to na tekmi, ki je praktično odločena, do konca je še 21 sekund in 9 desetink. Res iskreno upam, da bo Žigo vse v redu, da tu ni prišlo do kakšne poškodbe ali celo, ne bom rekel česa, ampak izgledalo je vse skupaj izrazito grdo. Stran. Tule kapetan Jaka Blažič. Samo predstavljam si lahko, kako doma sedaj to spremljata. Da vsi seveda izražamo svoje najboljše želje. Nekod sem rekel, mislim, da leta 2017 na Evropskem prvenstvu, drage davke in gledalci, če imate občutek, da lahko pošiljate energijo na daljavo, da lahko pomagate našim fantom, potem naredite to tudi danes. Do konca tekme še seveda nekaj manj kot 22 sekund, ampak vse to je zdaj pravzaprav nepomembno. Tisto, kar je pomembno, kar je ključno, kar vsi upamo, je, da bo Žiga seveda že danes večer nazaj skupaj s svojimi soigralci. To mu res od srca želim.